Jaz sem moja ime Valentina Plaskana, pač sem spoznana, ne, tam ko si v cigarki, pa to pa pač imamo ženski glam band, Deadly Bite, ne. V bistvu drugi ženski glam band, se pravi, smo tukaj cool, ne. Plat za vaje imamo ful težave in če bi kdo imel kak plat za vaje, prosim, nam sporočite pa te fore. Ja, no, v glavnem pač. Kdaj bo? Kaj, že imate kakšne špile? Že se špile že nijemo, ker nijemo plače za vaje zdaj. Aha, še ne morate vaditi, ja, možda. Ja, se jebem, ja. V trgovino lovo si hodiš? Ja, ja, valjda, ikaj. To je treba, verjetno, ne? Ja, super. Ja, kaj igraš v bendu? 8 let, mislim, kitaro. Kitaro. Pa, kdo so še druge članice? Pa, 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 pa. Suza igra bas, Neža igra tudi kitaro, ne, pa če v bistvu ne vidim kitaro, pač solo, pa, pa. Pol igra pa še, v bistvu, Mateja, ne? Igra pa pa še bobni, ne? Je že kaj posnetega, se da kaj slišati? Je že kaj posnetega, se vas da že kje slišati, videti, je kakaj homepage? Imamo svoj MySpace page, ne, sam posnetega, realno še nijem nič svojega, nekaj bi se bolj prijedbo delamo. Bolj prijedbo delamo, pa dokore, pa v bistvu imam nekaj svojih malo, sam nijemo posnetega. E, fuck off! Naslov MySpace-a? Slyši, kako bo briš. Dali bajt pika kom, ja. Ok, to je vse, hvala. Thank you.